Răsplimo jadra! Răsplimo jadra! U subotu 18. junija u športnem centru Žalec odštekan zaključek akcije Rasplimo jadra. Igrali bomo hebal, povem vam, nora igra. U igri bo Fida Ice ali drsališče za vse letne čase. Atrakcija za najmlajše bodo zanimivi napihljivi poligoni. Seveda brez tradicionalnega košarkarskega turnirja z udrihi malo drugače ne gre. Zagotovo pa vas bodo navdušili tudi padalci Extreme Skydiving kluba in breakdanceri, ki bodo po akrobatsko napadli Žalec. Za nor športni ritem bo skrbel mojster glasbe, DJ Teo, medtem ko bosta humorno noto prireditvi vdahnila vedno zanimiva Franci Podbrežnik in Peter Kavčič. Vsi zbiratelji žigov boste prejeli zaslužene nagrade. Ja, kdo ve, morda se vam nasmehne sreča in se domov odpeljete s kolesom podjetja Gigašport ali pa prejmete katero izmed drugih lepih nagrad. Se torej vidimo v soboto, 18. junija, na cilju 11. akcije Rasplimo jadra. Rasplimo jadra! Rasplimo jadra!